Roman Intimno je triptih, se pravi, da sem vključila trodelno strukturo, zgodbo večjih junakov, nekako povezovalni lik med njimi je Fadul, temnopolti moški, ki prihaja iz Čada, sicer ta nek srednji sloj, nekoč je bil novinar, ki potem pač po sili razmer kot begunec pride v Evropo, najprej v Pariz, potem v Ljubljano, na koncu ga vidimo v New Yorku. V spalnici fotografinje Diane Lawson, ki je dejansko obstoječa oseba. Potem je tukaj še pravzaprav zgodba para, ki izgubita otroka, pa zgodba Slovenke, urednice, ki je nekdanja Fadulova partnerka. Skratka, najtežji del je bil, kako te vse zgodbe med seboj preplesti, kako najti neko stično točko med njimi. S tem sem se največ ukvarjala v bistvu kot, bom rekla, kot pisateljica. Je pa Intimno mogoče moj najbolj gnor roman, ker sem si v njem največ dovolila, bom rekla. No. Če ima Manda Ngozi Adichie, nigerijska pisateljica, bi rekla v bistvu, da je to, tako kot Amerikanah, je v bistvu fuck you roman, ne, je pač na nek način Intimno to zame. Ne. Ampak sem vesela, da sem ga pač na nek način skomponirala, teh 400 strani se šila skupaj. Odkar so se preselili v novo stanovanje, je Nina začela pogrešati nežnost med njima. V kuhini Fadul ni več vstopil za njo in jo objel, poljubljeno se ni več usedel na tla, olupil jaboko in ji podal prh. To, da jo je na stranišču odrinil, je Nina vzela preveč resno. Zjutraj je tiho vstala, po dolgem hodniku odšla v prostor, kjer so vsi trije spali na široki postelji in prebudila Ervina. Naročil ga je odnesla v kopalnico, ga položila v banjo, ki je bila pri robovih lisasta od vseh opranih teles, ki so tu bivale pred njimi, in ga začela polivati s toplo vodo. Ervin je dvignil roko, si šel z njimi v lase in jo presečal ponjo. Ne, laske ne bova doširala lasko. Janina je odkimala. Ervin je imel breskovo polt, lepo zaobljeno zadnico in spriletilo jo je, da bi lahko bil tudi deklica. Celo nosečnost je nosila rožnate balerinke. Bila je prepričana, da bo rodila deklico. Celo Fadul je po obliki trebuha prerokoval, da bo deklica. Toda potem je bil Ervin. Rahlo sivka, spodolgovat je prišel iz nje in prvi hip, ko ni zajokal, je Janina obšla groza. Videla je, da odslej z otrokom stvari ne bodo nikoli več enake, tudi če bi se uresničila tista najokrutnejša slutnja, ki jo vsi bolj ali manj nosimo v sebi, le računamo ne, da se bo zgodila, bi Janina tudi Fadula spregledala takšnega, kot je bil v resnici. Njene razkrečene noge, kri pod hrbtom in zamaskirani obrazi porodničarjev so jo opozarjali, da v tistem hipu dala vse, kar lahko daš. Morda se s Fadulom nikoli nista zaljubila tako, kot se zaljubijo mladi. Temveč se je za lesketom naklonjenosti skrivalo nekaj drugega. Nekaj veliko okrutnejšega, bolj grobega, primarnega. Ko je Janina Ervina zavitega obrisača nesla nazaj v skupno sobo, je slišala, kako je Fadul spustil vodo na stranišču. Neskončno dolgo je lahko sedel na školki in premišljeval. Prejšnji večer sta imela precej nenavaden pogovor. Fadul je Ervina spravil posteljo, njegovo telo je ležalo na sredini in se nato odpravil v mošejo. Ko se je vrnil, je vrata našel odprta. Janina je zaspala ob Ervinu. Fadulov glas, ki je prihajal kot iz onstranstva, je v njej odzvanjal z nekakšno brutalnostjo. Hotela je spati naprej, zatiskati oči, da bi se ji zarisali zlatasti krogi, ki bi jo počasi vrnili v sansko stanje, tudi potem se je vseeno dvignila na komolce. Vrata ne bi smela pustiti odprtih, je dejal Fadul in oblečen legel zraven Ervina na drugo stran postelje. Žimnica pod njo se je nenadoma spremenila v ognjeno ploščo in čutila je, kako jo obrašenila kri. Ali se bojiš, da bi te zapustila? In ko se Fadul ni odzval, je dodala. Kaj bi storil, če bi te? Janina, samo za vrata te prosim, lahko bi kdo vstopil in odnesel stvari. Nekaj sem te vprašala. Fadul si je položil dlan pod obraz, kot da se hoče odlepiti od sveta, od nje se prepustiti temi. Nič, ne vem, verjetno bi živel naprej. Noge je položila na svetlo rjav paket, roke potisnila pod stegna, nekajkrat globoko vdihnila in šele nato ugasnila samostoječo svetilko.
Poslala si je na kauču in se po nekaj urah nemirnega spanca prebudila, ter se sredi razrečene teme z bolečim vratom in rokami, segajoč pred seboj, čeprav so predmeti oddajali lastno, rahlo razkrinkano svetlobo, prestavljala nazaj na posteljo, na stran okna, tik ob Bergimu.